najprej iskrene čestitke za nov naziv. Me zanima, če vas že kaj bolijo smejalne mišice. Ne, čist nič me ne boli. Se zelo rada smejim, sem navajena se smejati, tako da ne. Kakšni so pa kaj prvi vtisi zdaj po prvi urci dve medijske izpostavljenosti? Vtisi so super, v bistvu se še ne zavedam čisto vsega. Ne zavedam se tega, kar se dogaja, da sem novo pečena mis, ampak je ful super. Kaj menite, kaj je bilo tisto na vas, kar je prepričalo žirante? Kaj vas je dvignilo nad poprečje? Verjetno moja iskrenost, nasmeh, da sem bila to, kar sem, dobra volja, samozavest. Zakaj pa ste se sploh prijavili na lepotni izbor? Niso zmeren na najboljšem glasu, ne? Ja, prijavila sem se zato, ker sem si že kot majhna deklica želela. Ja, v bistvu pa tudi dober, da ste me to vprašali, ker bi hotela povdariti, da pač lepota in pamet gresta skupaj, tako da rada bi ja to tudi pokazala, no. Kdo je pravzaprav nova Miss Universe Slovenije? Kako bi sebe predstavili na kratko? Veliko se smejim, sem pozitivna, prijazna, dobrosrčna. Občutek imam, da so ljudi tako, po moje zaradi. Kaj pa počnete, kadar ne nosite kronice na glavi? Berem, v bistvu tudi študiram management v Celju. Drugače pa moji hobiji so branje, gledanje filmov, sprehajanje po modni pisti, sprehajanje z mojim fantom. Ogledala si izbor Miss Universe, kako ti je, kaj že zmagovalka? Jaz moram reči, da je to prvi tak izbor, katerega sem si tako gledala kot gledalka. Ponavad sem vedno nastopala, ali kaj v tem smislu. Zdaj sem si pa res ogledala, a ne tako kot gledalci. Tako da, lepa prireditev, všeč me je bilo. Zmagovalka je lepa, čeprav meni je bila še lepša prva spremljevalka, zaradi katere sem tudi prišla. Tjaša Resnik je moja prijateljica in za mečke ni zmanjkala, ampak je zelo privoščim to prvo spremljevalko. Je razočaranje veliko? Ne, razočaranja sploh ni. To me skoraj da ne vsak vpraša, ampak moram reči, da sem izredno zadovoljna. Sicer sem si seveda tudi jaz, kot vse ostale, želela zmagati, ampak ko so me razglasili za prvo spremljevalko, se mi je nasmehnal do ušes in še naprej. Kaj pa pravzaprav počnem, ko je razmenjevalka? Kaj počnem v življenju? Študira, pleše aktivno že 15 let in pa mnogo drugih stvari, vse, kar počne je pravzaprav normalna 20-letna punca. Do mene je prišla informacija, da ste vi pa malce družinsko povezani z našo časopisno hišo. A imam prav? Ja, imate. Moja mami, Darja Verbič, je približno leto pa pol oziroma skoraj dve leti delala kot glavna in odgovorna urednica vašega časopisa. Kar se tiče pa letošnjega žiriranja, pa se mi zdi, da je blagovna znamka Miss Universe želela v bistvu najti žensko, ki bo znala upravičiti svojo priložnost. In upam, da jim je to tudi uspelo. Sam sem bil presenečen v včerajšnjih pogovorih s kandidatkami, da so se za razliko od kakšnih minulih izkušenj tovrstnih tekmovanj odlično izražale, tako v angleščini kot v slovenščini, bile super komunikativne in mislim, da pravzaprav je bistveno, če daš punci priložnost, da pride do take medijske eksponiranosti, kot si jo naenkrat pridobi, da se tam tudi potem dobro znajde, ne pa usmeši. Kako se je vam ti zmagovalka? Jaz sem ne videla za njo. Ona je enako iz Trbovelj, tako kot jaz, tako da je Trbovelj bravo. Za Savke. Za Savke smo super punce. Morate prijeti kaj pogledati, da ne? Samski predvsem. Ne, drugač pa jaz takoj, ko sem jo, mislim, ker mi je omenila, da se bo prijavila, jaz nekaj prijavila, se zmagala boš. Sandra je bila ena izmed mojih favoritk, v bistvu najmočnejša, no, favoritka, tako da jaz sem točila solzice sreče z njo oziroma ali pa sama, ne vem zdaj, kako je bilo pri njej, tako da sem zelo vesela za njo, no, in sem blazno navijala in vzklikala in se pač rahlo grdo obnašala, mogoče neprimerno za mislico, ampak vseeno, jaz si ful prvoščam. Jaz nisem še imela priložnosti osebno spoznati, tako da tu še ne vem, kakaj je kot karakter. Me je pa prepričala z nastopom, se pravi, bila mi je najlepša, najboljš odgovor je imela, najlepše nastopala, najlepša drža. Se pravi, iz stališča gledalca me je mene navdušila. Se vam zdi, da bo dostojno zakorakala tudi po vaših stopinjah? Ja, jaz
jaz upam, da bo, ne, ker vsi pač zmagovalke pričakujemo in upamo, da če je že zmagala na takem tekmovanju in se iz tem odpirajo mnoga vrata v ta svet mode, show biznisa, upamo, da bo to izkoristilo, ker bi bilo škoda, da take šanse ne izkoristi.